Dober večer, pa nocoj absolutnemu zmagovalcu tekmovanja za Avsenikov pokal. Dober večer. Gašper Cesnik. Ja, res je. Gašper! Kako si, Gašper? Moj, kako si kaj? V redu. Si v redu? Ja. Star si koliko let? 14. Ampak vidim, da te že brke poganjajo. Ja. Ja. S čim si ti mažeš te reči? Jaz tu vmes imam takšne lukne, pa ne vem. Ja. To pa že ti veš. Ja, dobro, v redu. Se boste ne to bo potem izdal, ne bo izdal te iskrenosti. Iza kamer. Gašper, povej, koliko vadiš? Veliko vadiš? A si vpisan zdaj na glasbeno srednjo šolo? Ali kakšen je tvoj vsakdan? Ja, obiskujem prvo gimnazijo v Celju in srednjo glasbeno pač v Celju. O, preden, dve šoli hkrati. Ja. In kako izgleda poj tvoj delovni dan? Ja, naporen. Ja, naporen, iskreno. Gašper, jaz vem, da so punce včasih imele zelo rade športnike. Ja, res je. Ja. Vem, da so imele zelo rade motoriste. Ampak zdaj mi pa iskreno povej. A punce zdaj bolj prijemljajo na harmoniko ali bolj prijemljajo na 500 kubikov? Na harmoniko. Na harmoniko, to, ja. Pa imaš ti sploh čas za punce? Niti ne. Samo nima za harmoniko? Ja. Ja. Verjem mi, harmonika ti bo veliko denarja prinesla, punca ti ga bo pa veliko odnesla. Ne uči da ga neumnosti. Bolje, to drži se harmonike. Ja, ti živeš. Gašper Cesnik bo zaigral še eno tako znano vižo. Pod vitrancem je naslov. Ja, tudi Avsenikovo. Raztegni mi je, Gašper. Vi pa uživajte v dobri muziki. Zmagovalec osmega mednarodnega tekmovanja za nagrado Avsenik, absolutni zmagovalec Gašper Cesnik. Fantastično, uživo je tole zvenelo. Odlično. Še ena pozornost od nas, velja? Tistole igrica, takrat, ko boš imel malo več časa,
tole pa ti poklanjamo za takrat, ko punce ne bodo več na harmoniko. Ja. Padale. Do ta čas se pa odloči, ali boš liziko dal mami ali kake punci. Veliko časa jo boš lahko uporabljal. Punci, punci. Sicer pa se zahvaljujemo edinemu evropskemu medičarju in svečarju s tradicijo z leta 1757 družini Perger Slovengradca.